Oh, lega. Servus. Eliutruats mai roisn dan, ins me starši prusli, či bih lah presenetu z burgerih. I končki bez pigmesu. Muaj, kad ti mam rada. Janoč, narejadno surprise burger. Deci tople vode, dežlica cukra, pa pol kocke germa. Po pa to fajn premeše, pa počake, da bo kipno. Da kipne, ga de natr. Najprej ima mokra dala. Deci mleka, deci jogurta, pa deci vljivnega vila. In do taga ščesna. Po pa daš to mešat, pa počasi moko da daješ na žlicah, tako le. Vidiš? In ščepec soli de natr, pa le skovačke ne pozabi. Vse veš, čeprav se ti bo zdela, da testa še ni, je. V bistvu mora biti malo lepljivo. Pomokaj si, pa de gor, pa ga mička na povale, pa ga takole nared v žogo, pa ga za pol ure skri pred mački, da kipne. V pol kile faširanga, de les kovačko, pa por krab. Fotra vmešanca, kaj za vse. Ne pozabiti selit, pa pira še denat. O, ne, nimam pira. Či zmerim mi tega pira zmanjka. Zato bo najbolj, da si kjes naročam avtomat. Tetla bo glihtala. Ja, za smihali, spet so mi škatle poslali. To ni škatle, to je moj avtomat za pira. Ne, pa ne, to je moja hiška. V redu, no, pa mej hiška. No, in kak to, da si že prej nisem tega le kupil. To je najbolj pomemben aparat v moškem gospodinstvu. Evo, deci v mjese, pa deci v mesarja. To se nuca za moč, ko moraš zelo fajn tole mešati, pa dolgo. Veliko boš premučko, bolj bo dobro. Ponared pa pleskavice za en prst debile. Pa mali jo stisni na sredini dno kipl na košpeku. Teste pa mora kipniti. Evo ga, je že, po 30 minutah. Takle ga de malo narazen, pa ga prereži na pol, pa še na pol, pa še tiste polovice na pol. Pa už dobo ven 8 kruhku za burgerje. Proštile si pladen, pa pa takle sam ga v sebe natr za vihe, pa nared kroglice, pa jih de gor. Dekaj si tako delo s teste, mora počivati na 10 minut. Evo ga, je že malo kipnilo, da ga pa namaži z jajčko. Fajn namaži pa gor potrosi sezam v sjeme. A pa kako drugo? Po jih pa peč 10 minut na 250 stopin. Ta cedla snariš pa skriv na McDonald'sovo umako. Dve žlice majoneze, ena žlice gorčice, malo murkinga soka, pa ena murka nareži na drobno, pa je natrde, pa po cukr iz dveh žlicah cukra, pa en ščepec soli, pa premeši, fajn. Zdaj pride še pa zanimiv del. Paprika nareži tudi na en prst debelo. Ne prsta rezat, paprika dej. Pa čebu nareži na koščke, pa murke nareži na kleščke. Ko se ti kruhci malo hladijo, jih prereži na pol, pa namaži s putre, pa popeči na plati. Ko imaš vse kruhce popečene, pa začni se stavljati. Čmigice namaži, pa malo kečapa, už daš pa paprika tak za šalčko, nad natrosiš čebu, pa daš gor pleskavice, en sir tekle gor zavihaš, da bo držal murke, gor doma točno pit koleščko murk, pa še zgornji del, pa en zabotrebac natr, evo ga, ne pa še sam moramo enega presenetit. Ding dong, tle majni utroci rojsen din, bo glih pro. Surprise, burger jaz sem prinesel. Servus. Jaz sem danes fotor kuha, pa sem mogel enega presenetiti z burgerih, ker tak so najbolj dobri, a jih bote koštali. Če vočeš mešanca za čim pod fotra, porkrab, pejt na fotor kuha, pika si, pa si je naroče. Ja, kak si lepo zložil, jaz ti bo podarila. Pa ne, Lucy, ne, no. Ojo.